Zdravo, sem Dena Gaberček, igralka sedeče odbojke. Zelo rada se ukvarjam s športom. Dost tečem, rada plavam, poleti ful rada rolam, po zim res ful rada, predvsem smučam, znam tudi bordat, skratka vse. Predvsem so mi pa všeč ekipni športi, ker sem bolj tak timski človek, zato sem se tudi odločila za odbojko. Ker ima Lena zelo rada tudi sneg in zimske športe, smo jo povabili na smučanje na Roglo. In ji ponudili tudi športni izziv, da se preizkusi za njo novi disciplini. V bistvu sem si že ful dolg želela probati na tej alpin deski in ko ste to omenili, mi je bilo ful fajn, ker sem se res želela tudi tem enkrat preizkusiti in se mi je zdel ful fajn izziv. Z odličnim učiteljem seveda, enim najboljših deskarjev paralelnih disciplin na svetu, Rokom Margučem. V bistvu, ko sem videl, kako se dobro popelje smučam, sem vedel, da če zna dejansko tudi deskat, če je ta položaj v bistvu znan, da ne bo težave. Točno to, kaj si zdaj v bistvu karvala, ne, z smučami, ne, je v bistvu cilj tudi tega bordanja, ne. S tem, da tle je dosti težji, ker ti je v bistvu nenaraven položaj, ki ga pa v bistvu že znaš za tem freestylom, ne. Tako da, daj. Mislim, da... Simpli. Ja, pač ja, ja, da je, simpli. Če vse skupaj najprej izgledalo precej tipajoče in nesigurno... Pa je samo malce kasneje, že tekom prve vožnje, Lena izgledala, kot da je to počela že velikokrat. Noge so malo čudni, ker sem navajena, da jih imam bolj naravnost, ampak drugače bo ful fajn. Je fejs drugač, ko na smučkah sploh, pa tudi na freestyle boardu, ampak tak, no, se mi zdi, da sem kar nekako ujela ritm. Če je sama ostala skromna, pa jo je Rok veliko bolj hvalil. Super, no, ej, drugače moš malo počakati za kamer, vada, ampak vredi. Jaz mislim, da je Leni to dan zelo dobro uspel. Če pa bi jo videl prvič, ne bi nič vedel, ne bi rekel, da ni prvič dan stala na alpin deski. Ja, bil je ful strog učitelj. Ne, no, hecam se. Ful fajn mi je povedal, na kaj moram biti pozorna. Zdaj čist mi ni uspel realizirati, ampak sem se pa trudila. Tako da sem se odpeljala dol in sem bila ful vesela, da mi je uspel. Zato, ker je ta občutek, ki v bistvu ti ga da pospešek v samem zavoju, ta nagib, ki ti v bistvu mogoče samo deska, ker v bistvu pri smučah pa vsem teh ekstremnih nagibov ne more biti tako velikih, kot je so dejansko pri deski in jaz mislim, da predvsem to je tist, kar razlikuje smučanje od bordanja. Lena je rekla, da si bo zdaj nabavila alpin desko, tako da jaz mislim, da jo bomo še kdaj srečali tle na Rogli. Je itak, pač jaz sem ful vesela, včast mi je, da smo tole speljali, da ste me poklicali. Itak, vsi taki vrhunski športniki so mi ful velik vzor in tudi Roka zelo občudujem in upam, da bo še naprej s takimi rezultati razveseljeval. Mi pa držimo pesti za Leno in celotno reprezentanco odbojke v sede, da bi se jim uspelo vrstiti na letošnje paraolimpijske igre. Hvala, upam, da nam uspe.